Aranguaza, Nikita Vištaj, Đorđe Zigovi, Gradić 419, Povlačnik Aleksandar. Organizator Jugoslavije Junior, podaje Gradić 430, Kuršice Štamal, Đorđe Zigovi, Gradić 413, Marija Đorđana.
Павел Цесарич, шкільний продавець, Сашин теж, які показують за розповідь. Техніка садиться, Павло поставить.
Drugi zabiegiem za konsumencję występowała jeszcze 4 marce celem finału.
Drugi zadetek za ekipo Slave Junior, da se igrala številko 43, Goršič Roko. Igralec za Senič, številko 24, Sedem Kačmaj, je bil kazni za razpoditelj. Thank you.
Tretí zadetek za ekipo Slávy Junior podal Janečný po 5:40 a v druhom bol dosiahol Janečný po 8:80 Janečný Kristian. Czwarty zadetek za ekipo Slávy Junior podal Janečný favorit, Teslir Gála, bol dosiahol Janečný po 8:80 Janečný Kristian.
Peti gol za ekipu Jesenic, podala je igralač številko 13, Slavica Berg, Borko Segović, številko 24, Seretić Maribor. Igralec Jesenic, številko 20, Užgoj, drugi kazni za Jesenic.
junior, to 8,810 elektronicznych Krystian i Wadny za Pana Stelesa. Equipa Slavia Junior,
Igralec je Sevič, številko 23, Stevič David, 2 minuti kazni zaradi spotikanja. Ekipa je Jesenice postavila.
etykiety. Hadi çabuk.